Pozdravljeni v pregledu gospodarskega dogajanja v minulem tednu. Z menoj je kolega, komentator gospodarske redakcije Miha Jenko. Miha, pozdravljen. Ja, pozdravljena, Sonja. Pred dvema dnevoma sem v tem studiu se pogovarjala s kolegom, urednikom zunanje politične redakcije o razmerah na Cipru. Midva bi se malo pogovorila o razmerah v Sloveniji. Zanima me, ves čas se v medijih pojavlja ta primerjava medijev, mislim, Slovenija, Cipr, ne? Ali je to zdaj že nekaj, kar nas more resno skrbeti? Ali pa je vlada, ki je zdaj nastopila svoj mandat pred kratkim, se že uspešno odzvala na razmere v Sloveniji? No, vsake slabe primerjave nas morajo resno skrbeti. Ne? Treba pa poudariti, da Slovenija vendar ni Cipr. Ne? Globina ciprske krize je veliko večja, težja in tudi težje rešljiva, kot so problemi, s katerimi se zdaj sooča Slovenija. Slovenija v bistvu zdaj verjetno predvsem potrebuje neko dobro novico, neko konkretno akcijo strani vlade, ki bo povrnila zaupanje trgov. Zdaj, če me vprašaš, ali se je vlada ustrezno odzvala, jaz bi rekel, da prvi koraki dopuščajo rahel dvom v to, oziroma se bo morala vlada še precej bolj potruditi. Recimo, če samo omenim nastop predsednice vlade Alenke Bratušek v parlamentu, ko je v ponedeljek odgovarjala na poslanska vprašanja, zdelo se je, da je premierka še vedno bolj v koži poslanke kot pa predsednice vlade, ne? In je preveč polemizirala s poslanci o tem, kako katastrofična situacija je v slovenskem gospodarstvu. In je verjetno s tem še bolj preplašila nekatere že tako zaskrbljene tuje vlagatelje. Ne? To se je odrazilo kasneje tudi na gibanju pribitkov na slovenske državne obveznice na elektronski borzi. Tako da jaz mislim, da vlada bi morala precej bolj zastaviti to svojo strategijo, kako povrniti zaupanje v Slovenijo, predvsem zelo konkretnimi koraki. Ne? Recimo z neko napovedjo neke konkretne tuje naložbe, ne? Ali pa z napovedjo prodaje nekega državnega podjetja, s katerimi bi v bistvu pritegnila pozornost investitorjev in končno poskrbela, da pride iz Slovenije neka dobra novica. Se pravi, to bi moral biti nek njen prvi signal, ali je še kaj drugega, kar lahko naredi, da sporoči investitorjem, da se pač v Sloveniji vendarle nekaj dogaja. Omenil si že enkrat v pogovoru, da v zadnjih petih letih ni bilo kakšnih dobrih sporočil. Res je, iz Slovenije v zadnjih pet let ni prišlo niti eno dobro sporočilo za investitorje. To se v končni konsekvenci odraža tudi na padcu slovenske bonitetne ocene, na tem, da pač nam tuji investitorji enostavno ne verjamajo, ker očitno smo jih prevečkrat vodili za nos in nismo izpolnili tistega, kar smo jim obljubili. Tako da vlada bi zdaj v tem trenutku morala postaviti en zelo konzistenten program, ki bi bil opremljen z konkretnimi številkami, z neko konkretnimi roki, nosilci, z neko akcijo, ki bi prepričala, da to, kar govori, ko postavljate svoje prioritete, ko pravi, da je potrebna sanacija bank, javno finančna konsolidacija, zagon gospodarstva, da je to stvar, ki je operativna, ki ni samo, bi rekel, na besedah ali na papirju, ampak bi vlada morala to podkrepiti z nekim konkretnim dejanjem. Zdi se mi, da je vlada, ki je res da vlada samo 7 dni, ne, skratka, ki nima, glede na obstoječe razmere, nima 100 dni časa, da nekaj, bi rekel, pripravi, ne, da bi vendarle morala nekoliko pohiteti, ne, in biti bolj prepričljiva. A bi morda bilo dovolj, če bi dalo od sebe kakšno jasno sporočilo glede slabe banke? Absolutno. Slaba banka je zdaj absolutna prioriteta za vlado. Konec koncev vemo, da je slabih terjatev je zdaj že dobrih 7 milijard evrov in te slabe terjatve, kot nekakšno bi rekel, finančna črna luknja vlečejo temo celo Slovenijo in slovensko gospodarstvo. Če bi vlada naredila neko odločno potezo v smer operativnosti slabe banke, mislim, da bi bil to zelo prepričljiv znak. Najlepša hvala. Prosim.